Još, pozdravljen. Zdravo. Kako se počute v ekipi, ko so se določeni igralci, kot so Perc in Črne, vrnili po poškodbi? Ja, sigurno to je ena dobra stvar za nas. Sedaj imamo širši kader. Te igralci veljajo za dodano vrednost na igrišču. Tako da super, na večjih položajih imamo sedaj več igralcev, več možnosti za rotacije, tako da dobro. Kako ste se pa pripravljali na Celje čez ta teden? Ja, na Celje smo se pripravili zelo dobro. Vemo, kakšne so njihove kvalitete, poznamo njihove pomankljivosti in mi gremo na tekmo in bomo poskušali stržiti najboljši rezultat. Na kaj pa treba biti bolj pozoren na sami tekmi? Ja, sigurno je treba biti bolj pozoren v fazi obrambe. Naprimer, proti Olimpiji smo prvi polčas delovali odlično v fazi obrambe, potem pa smo zaradi dveh napak v bistvu izgubili tekmo. Tako da biti treba skoncentriran 90 minut in to je edina važna stvar. Još, hvala. Hvala.